Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Tokrat smo se z našo kamero ustavili pri Juretu Godcu, znanem celjskem slikarju. Pri njemu doma, razlog pa njegov častitljivi jubilej, 90-letnica. Celjskega slikarja Jurija Godca smo z našo kamero obiskali na njegovem domu v Celju, cesta Vlaško, v enem sončnih dopoldnevov letošnjega oktobra, kjer nas je prijazno sprejel v spremstvu svoje soproge Marije. Razlog našega obiska pa je njegov okrogli jubilej, ki ga praznuje letošnje leto, častitljivih 90 let. Že takoj ob vstopu v njegovo hišo so nas seveda vsepovsod pozdravile njegove slike. Na hodniku, v vseh sobah, v priložnostni galeriji v pritličju, največ pa jih je seveda v njegovem ateljeju, kjer v glavnem tudi nastajajo. Jurij ali po domače Jure Godec, po poklicu sicer diplomirani inženir metalurgije, se slikarstvom, kot sam pravi, ukvarja že od mladih nog. Intenzivneje pa od leta 1980, ko se je pred svojo upokojitvijo začel predstavljati v javnosti, torej v svojem tretjem življenjskem obdobju. Otroška leta je Jure Godec preživel v Celju, Knjaževcu, Mariboru, Mežici, na Ravnah na Koroškem, v Ljubljani in Slovenski Bistrici. Se je pa že v študentskih letih intenzivneje ukvarjal z risbo in karikaturo, kasneje pa se je lotil tako akvarela, olja in akrila, kot tudi kolaža in grafike in v manjšem obsegu tudi kiparstva. Ja, imel sem srečo, da so profesori na montanistiki, na metalurgiji, ki sem študiral, imeli veliko smisla za to. Tako da sem že za časa študija sem sliko pa razstavljal in moram reči, da so me tudi podpirali. Tako da nimam negativnih izkušenj. Kako pa to, da se je začel občinstvo intenzivneje predstavljati dokaj pozno, kot rečeno nekje proti koncu svojega aktivnega obdobja? Vprašanje časa je tukaj, ne? Ti v službi, kakršno sem imel, ne? Ko sem bil recimo koordinator razvoja, ne? To je bilo toliko aktivnosti, da jaz preprosto nisem mogel delati, če bi hotel. Samo skozi me je to mikalo, ampak ni šlo. Edino, kar sem naredil, ampak to že pol, ko sem že bil že tako rekoč na pragu upokojitve, sem narisal na enem sestanku upravnega odbora, sem vse člane upravnega odbora med sejo portretiral. Ja, tako da oni sploh niso vedeli, ne. Ko je bilo konec seje, sem jim pa pokazal. In kak je bil rezultat? Ja, še kar pozitivno, ja. O Godčevi slikarski ustvarjalnosti je v eni izmed recenzij med drugim zapisala likovna kritičarka, univerzitetna diplomirana zgodovinarka Polona Škodič. Navajam: Jure Godec je priznan ljubiteljski slikar s širokim ustvarjalnim potencialom, ki se odraža na mnogih področjih likovnega ustvarjanja. V izjemno obsežnem ustvarjalnem opusu, ki traja že več desetletij, so se zvrstili številni med seboj dokaj različni ciklusi del. Svoj razpoznavni slog je gradil smelo in raziskovalno, z veliko naklonjenostjo do slovenske umetniške dediščine. Dotaknile so se ga tako rekoč vse vidnejše slogovne umetniške smeri, znotraj katerih je vselej želel raziskati svoje vsebine od realizma do abstrakcije. Tako je med drugim zapisala likovna kritičarka, univerzitetna diplomirana zgodovinarka Polona Škodič, ki je v nadaljevanju med drugim še navedla: med ustvarjalnimi vsebinami je močno prisotna tudi globoka navezanost na slikovito slovensko deželo, ki posredno in neposredno odseva v mnogoštevilnih delih. Tej so posvečeni predvsem različni krajinski motivi, vedute in pejsaži, ki se jim pridružujejo nekatera tihožitja kot figuralika, risbe, specifične monotipije in mešane kolažirane kompozicije. Konec navedka. Kaj pa Jureta Godca v splošnem inspirira pri njegovem slikarskem ustvarjanju? Jaz še zdaj ne vem pravzaprav, še zdaj ne vem. V glavnem nekaj me pograbi, en impuls mora biti in potem seveda vzamem
v roke svinčnik, čopiče, kar že, in začnem ustvarjati. Sam to sem delal od malih nog, ne da bi pravzaprav se zavedal. Moram pa še eno stvar povedati. Po rojstvu sem levičar, ampak v osnovni šoli, ki sem jo takrat delno v Srbiji, delno v Celju delal, z levo roko nisem smel pisati. Če sem vzel levo roko svinčnik, sem jih dobil po glavi. Enostavno sem moral, in tako sem se navadil z obema rokama pisati in slikati. Slikarsko ustvarjanje je Jure Godec razvijal že iz svojih študentskih dni. Ko sem študiral, sem si tu in tam kak dinarček zaslužil za karikaturo. To vedno sicer ni bilo veselje tisti, ki so bili karikirani, ampak dalo se je pa kak dinar zaslužiti. Ker potem kasneje pa seveda gnarja s tem nisem velikega naredil. Tu pa tam se je mogoče kaj zaslužil, ampak zelo malo. Tudi ni bil to pri meni motiv, denar. Nekako sem imel v sebi pač to, da veselje, ki je prirojeno. Enostavno druge razlage nimam. Kaj pa je sledilo za tem? Ja, marsikaj sem počel. Akvareli so bili že od vsega začetka prisotni. Verjetno zaradi tega, ker je bilo to tudi najlažje dosegljivo. Akvarelne barve smo delali v aero, to ni bilo konč dobiti. Že prej tudi, to je bilo enostavno pri roki. Medtem ko oljne barve pa mene nikoli niso posebej mikale, zaradi tega, ker sem po naravi zelo impulziven človek in jaz, da bi jaz mogel čakati 2 dni, da se slika v eni barvi suši, da grem lahko naprej, to odpade. To ne gre. Zato je pa akril zelo pripraven, ker se sproti suši in v bistvu ga lahko v enem hipu tudi dokončaš. Moram pa reči nekaj, da s tem nisem jaz osamljen. Če gledaš danes umetniško sceno, tudi profije, skoraj ne vem, da bi še kdo z oljem slikal. Večinoma slikajo z akrilom, zadnjo fazo, ko je konc, grejo pa malo z oljem čez, da izgleda, da je olje. Slogovno pa je Jure Godec svoje slikarstvo razvijal vse do abstrakcije, ki se še najbolj izraža v njegovem zadnjem obdobju. To enostavno te slikarska pot, če veliko slikaš, te privede samo do tega. Ker ko začneš, je vsak detajl zelo pomemben, na kar z vajo in z delom pa prideš do tega, da so neke stvari bolj pomembne, druge manj, ali pa sploh ne. In prideš vedno pot vodi v poenostavljanje. To je tudi v življenju, z vsako stvarjo je tako. Začneš zelo komplicirano, mogoče tudi preplašeno, da bo dobro, pa prideš, ko pa enkrat to osvojiš, pa to leti, pa nisi več vezan na detajl. V svoji statistiki Jure Godec beleži preko 100 samostojnih razstav in vsaj 200 skupinskih, tako doma kot tudi v tujini. V Avstriji, Franciji, Holandiji, Hrvaški, Poljski, Srbiji, Švedski in Švici. Njegov opus obsega vsaj 1000 del. V zadnjem obdobju svojega ustvarjanja pa je Jure Godec razvil samostojno slikarsko tehniko in način slikanja na monotipiji, ki odslikava njegovo podzavest in jo je poimenoval Tretje oko. Bogato razstavno dejavnost torej beleži Jure Godec. Pomembnejše razstave beleži vse od leta 1981. In kako danes gleda in ocenjuje svojo razstavno aktivnost? Nikoli nisem posebne pažnje polagal na to, zakaj in kako
Enostavno, če sem imel možnost, pa če so me povabili, vabili so me pa res zelo veliki na vse konce, pa če sem imel čas, sem šel. Moram pa še to povedati, da v obdobju mojega zadnjega službovanja v Aero sem imel izredno podporo. To pa zaradi tega, ker je Aero bil proizvajalec barv, akvarelnih barv, in imeli so interes, da nekdo njihove barve tudi uporablja in reklamira. Zelo so me podpirali, imel sem možnost, da grem tudi v službenem času na kakšna izobraževanja, recimo kratkotrajna dan, dva, in sem dobil brezplačen dopust takoj, ne. To mi je veliko pomagalo. Tako da sem imel res tudi podporo. Bogata je torej ustvarjalna pot slikarja, jubilanta 90-letnika Jureta Godca. In če bi se še enkrat odločal, bi izbral isto pot? In zakaj se ni odločil za profesionalno likovno kariero? Ja, bi. Večkrat so me vprašali, zakaj se nisem odločil za slikarstvo oziroma za upodabljajočo umetnost aktivno. Bom pa rekel, da to nisem napravil delno tudi po nasvetu mojega očeta, ker sem nekaj časa se nisem strinjal z njim, zdaj se pa zelo strinjam. Moj oče je vedno rekel, slikanje je dobra stvar za dušo, pa slaba za žep. In je to res. V Sloveniji je z ozirom na število prebivalstva nadpovprečno število slikarjev, kiparjev, upodabljajočih umetnikov, takih z akademijo, še več takih brez, ampak nič manj nadarjenih. Hočem reči, da to je krasno za dušo, pa zelo slabo za žep. Ker vemo, da umetniška duša pač nikoli ne počiva, smo se z Juretom Godcem pogovarjali, kaj novega snuje, kaj ga vznemirja. V tem življenjskem obdobju, ko sem zdaj, kjer luči počasi ugašajo, to ni več, kako bi rekel, prezentno, da bi o tem razmišljal, ne. Zdaj meni pomeni slikanje samo neka notranja sila, ki jo moram izraziti, ne. Bom pa rekel tako, ne, da tista največja sila je mimo, ne, tisti val je šel, zdaj pa počasi je pa lepo. Pa ga bomo lahko videli na kakšni razstavi? Jaz upam, da, ampak vem pa ne. Slikarju Juretu Godcu ob njegovi letošnji 90-letnici seveda želimo trdnega zdravja, še na mnoga leta in pa obilo ustvarjalnega nemira. No, kot smo videli, pa tudi slišali, je bil tale obisk pri celjskem slikarju Juretu Godcu doma izjemno zanimiv. In ob njegovem jubileju mu seveda želimo predvsem veliko trdega zdravja, pa še veliko ustvarjalnega nemira. Jure, iskrene čestitke in hvala lepa. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za vašo pozornost in pa nasvidenje do prihodnjič.